Piko dinozavar. To je zgodba o dečku, ki ni imel psa. Dečku je bilo ime Benjamin, Piko pa bi bilo ime psu, če bi ga imel. Kadar so ga obiskali prijatelji s svojimi psi, je bil samo Benjamin brez njega. Sosedje so zmajevali z glavami in govorili: "Uh, kakšen pasji dan." Ko pa je Benjamin zvečer legel v posteljo, mu je pritekel naproti pes iz sanj. Ime mu je bilo Piko in je bil največji pes med kužki. Imel je ušesa kot pentlje, rep kot kraljevska pahljača, zobe kot tipke na klavirju. Lajal je dvoglasno in jedel je le mehko belo perje iz posteljne blazine. Bil pa je pes z veliko napako. Benjamin ga ni mogel pri belem dnevu peljati na sprehod in ga ni mogel pokazati svojim prijateljem. Stric ga je zmerom tolažil: "Boš videl, Benjamin, nekega dne boš imel psa, ki bo tekel hitreje od svoje sence in bo zavohal sled izpred 1000 let. Teta pa je rekla: "Še kaj, pasje mrcine pa že ne. Še v cvetlični lonček se nam bo polulal." Toda nekega čisto navadnega dne je Benjamin na vogalu stolpnice zagledal na tleh pasjo vrvico. Stekel je k njej in jo pričel vleči k sebi. Tedaj pa je ugotovil, da se vrvice drži tudi glava, ki se je brž prikazala izza vogala. Benjamin je potegnil znova in zdaj se je primajal še dolg vrat. Še je vlekel za vrvico in vlekel in vlekel in vlekel in žival je postajala vse večja in večja in je njen hrbet že segel do vrha 4-nadstropne hiše. "Ojej, to je pa največji!" se je razveselil Benjamin, na to pa stopil k njemu, ga pobožal po glavi in ga prijazno govoril: "Povej, čigav si? Kako ti je ime?" Velika žival pa je spustila glavo še niže k njemu in prijazno mežikala. Ko pa je pomahala svojim repom, je naredila tak veter, da je odnašalo perilo, ki so ga sušili na balkonih. "Najbrž si sirota brez doma," je rekel Benjamin in jo znova pobožal. "Prosil bom mamo in očeta, če te lahko obdržim, in že vem, ime ti bo Piko." Prav tedaj je prišel iz hiše stric. Ko je zagledal Benjamina in veliko, veliko žival, mu je klobuk kar zaplesal na glavi. Ker pa je bil stric pogumen in tudi učen mož, se je popraskal pod klobukom in rekel: "Kaj pa misliš, Benjamin? Saj to je vendar dinozaver." Benjamin se je nasmehnil in rekel: "Prav, pa naj bo Piko dinozaver." Stric pa je razlagal še kar naprej: "Veš, Benjamin, dinozauri danes ne živijo več." "Kako da ne? Kar poglej, stric, kako je živ." Benjamin je povlekel za vrvico in dinozaver je začel poplesavati po dvorišču. Bum, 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 je odmevalo na vse strani. Razposajeno se je povaljal po pesku, da se je delal peščeni veter, se postavljal na zadnje noge in radovedno kukal skozi okna hiše. Ljudje so preplašeni zapirali okna in vrata, se skrivali v omare, pod postelje, pod mize in pod preproge. Teta je z najvišjega balkona na ves glas zaklicala: "Benjamin, da mi ne pripelješ te mrcine v hišo! Prav zdaj sem počistila pod." Nato je zbežala v stanovanje in 7-krat obrnila ključ v vratih. Stric se je z obema rokama držal za klobuk in modroval: "Vidiš, Benjamin, ta dinozaver najbrž ni hotel jesti špinače, zato je tako dolgo rastel in šele zdaj hodi po svetu." Benjamin pa si je zaželel le eno:
Peljal bo pika po mestu, da ga bodo videli prijatelji in vsi meščani. Potegnil je za vrvico in piko dinozaver je pohlevno stopil za njim. Prijatelji so mu prav tedaj prihiteli naproti svojimi psi in kužki. Benjamin se jim je smehljal in ga predstavil. Ime mu je Piko, Piko dinozaver. Prijatelji so zazijali kot najbolj nenaspani krokodili. Njihovi kuškasti psi in pasji kužki pa so kot preplašene bolhe tekali okrog Pika dinozaura. Zdaj ga lahko pobožate, je vabil Benjamin, vendar se Piku nihče ni upal približati. Kje si ga dobil? So ga spraševali. Kar pritekel je, je odgovoril Benjamin. Piko je segel k drevesu in slastno pogoltnil nekaj vej z listi vred. Ha, ha, pes, ki žre listje in travo, so se posmehnili dečki. Tedaj je Piko zamahnil z repom. Psi in kužki so glasno zacvilili in se razbežali. Hi, hi, strahopetci pa taki, se je zasmejal Benjamin. Potem je Benjamin nasmejan odkorakal in za njim se je počasi pomikal Piko dinozaver. Kdaj pa kdaj je z glavo zatresel cestno svetilko, s trebuhom oplazil semafor, z repom udaril po reklamah. Zavila sta na glavno ulico, kjer so bile največje trgovine, gostilne, banke in pisarne. Ljudje so bežali v hiše, avtomobili v garaže. Benjamin je hodil po sredi ulice in se večkrat ozrl k Piku, ki se je ustavljal ob velikih izložbah. Ko pa je našel cvetličarno, si je vzel iz nje največjo in najlepšo cvetico. Benjamin je čakal, kdaj jo bo požrl. Toda Piko dinozaver jo je nežno obdržal med zobmi. Benjamin se mu je nasmehnil in žesta krenila dalje. Benjamin s cvetom v roki, Piko s cvetom v gobcu. Pred trgovino s sadjem in zelenjavo pa se je Piko dinozaver ustavil in ni hotel več dalje. Benjamin je potrkal na vrata in okna in klical. Imate kaj korenja in peteršilja za mojega Pika? Imamo, imamo, so odgovorili preplašeni trgovci. Imamo in vse mu damo, zastojn mu damo, samo pojdita čim prej od tod. Odprli so vrata na stežaj in se poskrili. Piko je najprej položil na tla pred trgovino svojo cvetico, nato pa je mimogrede spraznil vso trgovino s sadjem in zelenjavo. Pojedel je tudi police, ker so bile zelene barve. Nato si je spet zadovoljno utaknil cvet v gobec in sta se odpravila naprej. Spotoma je Piko dinozaver pohodil še tri stare avtomobile, porušil tri razmajane hiše in z repom pometel tri visoke kupe stare šare. Tako sta prispela v mestni park, kjer so se igrali otroci. Najprej so se poskrili za grme in radovedno kukali k njima. Ko pa so videli, kako Benjamin pleza po Piku in se nato nasmejan spušča po njegovem hrbtu, so se pridružili njegovi igri. Kamor pa je Piko stopil svojo težko nogo, je naredil velike luknje in so se otroci lahko igrali v njih. A že so se zbrali okrog Pika dinozaura meščani in prisopihal je tudi župan. Sreča je prišla v naše malo mesto, je oznanil župan. Otroci so zastonj dobili tobogan, ki jim ga nismo mogli kupiti. O, to pa ne, je zaklicalo nekaj meščanov. Uporabili ga bomo na mesto buldožerja, da nam bo rušil stare hiše in kopal jame. To pa tudi ne in ne, so jih preglasili drugi. Imejmo ga, da nam bo pometal ulice. Še kaj, to pa sploh ne. Zgradimo zanj velik šotor in ga razkazujmo svetu. Imeli bomo denarja kot smetja. Benjamin jih je zmedeno poslušal, nato pa je zaklical.
Piko, domov morava, takoj! Potegnil je za vrvico in žesta pohitela dalje. Meščani so gledali za njima in niso mogli priti do sape. Nenadoma se je Piko spet ustavil. Piko, si še lačen? Piko dinozaver je prikimal z glavo. Glej, tam je zelenjavni trg, tu me počakaj. Benjamin se je kmalu vrnil s polnim naročjem korenja, zelja, peteršilja in solate. A Pika dinozaura ni bilo več. Benjamina je stisnilo v grlu. Šele tedaj je opazil, da stoji pred visoko hišo, na kateri piše muzej. Pri njih bom vprašal, če so ga kaj videli, je pomislil in vstopil. Kako se je razveselil, ko ga je zagledal sredi velike dvorane. Stal je tiho in nepremično in se mu je prijazno smehljal. Benjamin je stopil k njemu in mu položil k nogam polno naročje zelenjave. Približal se mu je mož z okroglo kapo, mu položil roko na lase ter rekel: Lepo, da tako skrbiš zanj. Zakaj pa stoji tako tiho in mirno? Je vprašal Benjamin. Ej, fant, utrudil se je, utrudil od dolge in naporne poti, je zamišljeno rekel mož s kapo in se znova zazrl v Benjaminove oči. Zdaj pa pojdi domov, jutri ga pa spet lahko obiščeš. Prav, pa naj me tu počaka, je prikimal Benjamin. Doma itak nimamo dovolj velike utice, da bi ga lahko spravil vanjo.